Vsak trenutek je lahko nov začetek. V bistvu vse je nastalo zelo spontano, zelo hiter, ker približno en dan skupaj sva sestavila idejo. In sicer, kaj je bil sploh navdih? To, da se nam zdi, da v življenju enostavno premalo se posvečamo sedanjosti, ampak že malo v preteklosti ali se ukvarjamo s plani v prihodnosti in o tem nekako govori film, moraš izkoristiti vsak trenutek, ki ga imaš in biti prisoten. In vzeti stvari v svoje roke, to je to. Te bi še ti kaj dodala. To je to. Komisija je izbirala in izbrala najboljši film na temo Vsak trenutek nov. Zakaj prav ta film? Ja, v komisiji smo bili mnenja, da je ta film posnet prvič, tisti, ki se malo bolj ukvarjajo s tehnologijo in smo predvsem z mobilnimi aplikacijami, so ugotovili, da je to telefon, ki je bil prosto dostopen prodaji za 1 €. Ne? Tako da na nek način fasciniralo nas je že to. Druga stvar je, ideja je dobro zamišljena, izpeljana, nekako zaključena se nam je zdela. Film je nadgrajen še z besedilom, z branim besedilom v slovenskem jeziku. Zaključen izdelek za res minimalno, to se pravi z low budget tehnologijo. Ne. Kako komentirate kot režiser samo tehnično izvedbo, montažo? Tehnična izvedba je bila presenetljiva, kot rečeno kadriranje, montaža, smiselni zaključki, nekoliko preprosto, kar se seveda predvideva za tak izdelek, ampak vendar le ne moti, nič ne moti. Ne. Film je tudi izpeljan z to preprosto tehnologijo, kot rečeno, na način, da podpira tudi snemanje in montaža, podpira idejo. Ne. Kako ste sicer izvedeli za ta natečaj? Čist preprosto prek spleta. Kdo so pa vsi ti igravci? Tejo smo že spoznali v bistvu. Kdo so še ostali igravci v filmu in kako visoke honorarje so zahtevali? Honorarje, kredit bom odplačevala še dolg. Tako da so pa v bistvu njena družina. Tako da čist smo v bistvu čist najožja družina in to je to. Mama, ata, teta, stric? Mama, oče in sestra. Babica ni mogla drugače, tudi babi prišla. Pa prijatelj še en. Kreativnost s mobilnimi telefoni, kako jo komentirate? Kreativnost je bila odlična, pogledal sem si vse. Par je bilo res fantastičnih, par je bilo dobrih, tako da vsi so bili pa, bom rekel, posebni in zelo zanimivi za pogledati. Plus tega je z več strani. Prvič je, zdaj če splošno rečemo, demokratizacija, pluralizacija medijev. Ker moramo vedeti, morda so ti filmčki nekateri bili humorni, nekateri z neko resno poanto, malo zamišljeno poanto. Mi danes vemo, mobilne aplikacije spreminjajo svet. Ne? To smo videli v teh arabskih revolucijah in še marsikje druge. To se pravi, tehnologija sama po sebi se ceni in je dostopna praktično vsaki gospodini ali pa babici ali pa dedku. Kot rečeno, v našem primeru za 1 €. Ne? In da se prostor demokratizira, da se polje javne razprave, to se pravi, širi na način tudi, da uporablja, da smo vsi lahko tudi slehernik, uporabnik sodobne tehnologije, je fascinantno in od tega si seveda vsi obetamo čim več. Videli smo tudi enega dojenčka, kakšna je zgodba za tem? Dojenček je bil zelo priden. Ni oko, ker je bil pač kos lesa zavit v odejo. Video ste posneli z preprostim mobilnim telefonom, vendar ga danes nimate sabo, kako to, kje je ostal telefon? Veste, kaj bi jaz vedela, kje je ostal, ne? Bi meni tudi rešil veliko dilemo, nekje sem ga založila. Tako da, ampak dobro, vsaj posnela sem film, z njim bil, služil mi je, tako da danes pa v shopping ponov telefon. Torej, načrti za prihodnost se boste spet lotili kakšnega takšnega projekta? Ja, spet se bova lotili česa tazga, upam, da bo tudi na večeru še kakšna priložnost za to. Ideja je nastala z pač to našo željo povezovanja po novih vsebinah, novih medijih. Izdelek oziroma vsi ti projekti, ki so prišli, so bili super, zato smo, bom rekel, zadovoljni in bomo zagotovo nadaljevali s to akcijo naprej.